Lepo zdrav vsem prijateljem športa. Poslanstvo naše trgovine Maxi Rossi je zadovoljiti tako vrhunskega športnika kot tudi rekreativca. Ker smo na višku zime in govorimo o teku na smučeh, bi vam rad podrobneje predstavil to športno panogo oziroma našo ponudbo. Za tek na smučeh bi še posebej rad izpostavil izredno ugodno ponudbo začetniškega seta. To pomeni smuči, vezi, čevljev in palic, ki za klasično tehniko, ki vam je dosegljiva že za 107 evrov.